imate? Super, super! Vam je četvorka delala kakve težave? Ne! Kaj pa zdaj, kam naprej? Idemo na Arca! Pa pa v Top večer! Ja, v redu se ima slabo organizacijo. Zakaj pa? Ja, pač nisi slišal dobro. Tu z dižnik je bilo malo tako, da nismo bili čisto kaj delali. Ampak v redu pač. To sam jedan, ne, drugače bilo res dobro. Muskamo dobro, pa tako si malo bila glas slišal, drugače pa tu se... Malo preveč ljudi je bilo na kuhu. Pred odpleseno četvorko, po SMS-ih, se nam je prijavilo preko 30 tisoč maturantk in maturantov iz 58 mest osmih držav. Sicer koliko mogoče pa v sami Ljubljani? Okrog 8 tisoč. Kakšni so vtisi vaši? Je parada uspela? Parada je uspela. Parada vsako leto uspe. Bistveno je, da se združijo maturantje iz različnih mest, iz različnih držav, odplešajo četvorko, ki jo seveda zdaj vsako leto že tudi pričakujejo. Saj je postala že tradicionalna 12. V Ljubljani, kjer smo to leta 2001 tudi začeli. In v teh 11 letih se je zvrstilo preko 200 tisoč maturantk in maturantov iz 100 mest 10 držav. Kako pa komentirate to, zakaj je zopet prišlo do zapletov s Plesno zvezo Slovenije, da po nekaterih podatkih bojo celo ločene parade v določenih mestih? Ne vemo, mi smo v bistvu presenečeni, ker do sedaj smo plesali vsak tretji petek v maju. To je pač tradicionalno že in tudi vsi soorganizatorji v ostalih državah plešajo pač na ta dan z nami. Tako da v bistvu ne vem, zakaj oni plešajo en teden kasneje. Ste se morda, je prišlo do kakšnih sporov, karkoli? Ne, sploh nismo imeli nobenih kontaktov z njimi, pravzaprav smo to zvedeli zdaj z njimi.